Počkaj, Miha. Ta naš novi kolega, Jože, ni samo TV voditelj. Je tudi športnik in zelo dosti kolesari. Dobar, vse si mi v zadnje pol ure že petkrat pokazal na Instagrama. Misliš, da ne vem? Sem razmišljal, da bi naredili eno tako fajno žarmiks ploščo za ta prave dede. Se strinjaš? Že premiks si me imel. Za mesno ploščo potrebujemo 10 kotletov vratovine, 6 piščančjih beder, 6 klobas in 20 čevapov. Skratka, skoraj vse vrste mesa. Če bi na Nojtovo barko spremljali živali po kosih, bi izgledali približno takole. Vratovino ob robu narežemo, posolimo in pustimo počivati eni dve urci. Glede na to, da je Jože rekel v videu, da ima raje čevape kot pleskavice, bomo naredili tretjo varianto, da bomo iz čevapov naredili take lepe, fine mesne cmočke. Mesni cmočki. A veš, da včas sanjam, da od zuni sneži, pa na me snežink padajo mesni cmočki. Na žlički svinjske masti popečemo meso. Pujs na svinjski masti. Ne vem, če veste, ampak Darko lahko poleg receptov zrihta tudi vstopnice za kardiologijo. Medtem pa, ko pečemo meso, lahko tisti, ko malo manj delajo v kuhni, narežejo čebulo. Kdo pa bo? A vsti? Krivo. Bom jaz. Rezanje čebule je lahko zelo čustven proces, pri katerem popustijo še taki veliki žaroplivneži. Se jaz ne jokam, res ne? Ne, vem, da ne. Zato se pa temu reče miks plošča za prave dede. Ne, res ne jokam. Mušica mi je padla v uč. Pa v drugega tudi zgleda, da ste tako usporedno letele. Popečeno meso damo na rob posode, dodamo čebulo, papriko, paradižnik, začimbe, zalijemo z vinčkom in krčkamo eni dve urci. Aha, kaj pa počela med tem, dokler Jože ne pride? Živem. Stari, lahko bi naredila enega selfie. Kaj pa, če ne? Ne, daj ne.